Živijo težki, kako je bilo danes gledati tvoje tečajnike na prvem nadstopu? Odlično je bilo. Treba je povedati, da se nismo videli 3 ali 4 mesece. Naša zadnja delavnica, 10 jih je bilo, ta zadnja je bila v bistvu marca 10. tam nekje okrog in potem se v bistvu nismo videli. Nekaj smo bili najprej malo po Facebooku v debati, pa je tudi to zamrl in zdaj smo pa vsem tem času imeli nastop pred publiko, prvič v bistvu. In lej, jaz mislim, da sicer jih je bilo 8 od 15 zaradi razno raznih stvari, ne vem, ena ni mogla iz Italije zaradi korone. V glavnem, ampak vsi, ki so prišli in vsi, ki so bili na odru, so v bistvu pokazali boljši nastop, kot sem jaz pričakoval. Z njimi si imel 10 delavnic. Kje se je zgodil ta preskok, da so ratali smešni? Ali so prišli že naravni talenti ali si jih mogel dejansko naučiti? Pri tečajnikih je zelo različno. Eni pridejo že zelo narejenim nekim humorjem, ki ga sicer potem morajo malo izpiliti, ampak večina pride tako z nekimi idejami, ne vejo čisto točen. Kar jih pa naučiš, je pa v bistvu tehnika. Ne moreš naučiti človeka, da je smešen. Vsakega pa lahko naučiš tehnike stand-up komedije in vsak pol lahko s to tehniko naredi nek kvaliteten nastop in danes smo to videli. V glavnem, ja, zdaj so avti mimo in bom vprašal še zadnjo stvar. A misliš, da delati te tečaje zdaj? Definitivno bom nadaljeval s tečaji, zato ker je popraševanje veliko. Jaz sem vmes sicer, tole je bil 9. tečaj, za tem tečajem sem imel še enega, ki je bil za direktorje in so hoteli, da je malo drugače. In to pomeni, da jih imam 10 pod streho. No, hotel sem vmes že nehati, ker se mi je zdel, da nimam več kaj zapovedati, ampak v resnici vsakeč, ko pridejo novi tečajniki, se začne čist na novo ta neka zgodba in ja, mislim, da bom že jeseni nadaljeval. Super, najlepša hvala, pa pojmo pogledati, kako pravijo tvoje tečajniki. Težko in srečno. Hvala! Evo, živo, kako je šel ta prvi nastop danes? Pizda, na začetku je kar adrenalinsko, moram reči, pol vmes, ko pa sem dobil feedback nazaj, sem se pa sprostil. No? Vidite, da si izkušen možakar, a misliš, da ti to tudi na šihti prav pršla, kakaj izkušnja iz teh delavnic? Definitivno. Čeprav lahko malo vehementno rečem, da sem res že prekalen mačok v poklicu, ampak definitivno lahko bolj trdim, da mi bo iz poklica mogoče za stand-up prišlo bolj prav kot obratno. No? A bi kolegam svetvo, da obiščajo delavnice, če bi jih to zanimalo prihodne? Definitivno. Moram reči, da poznam tudi enega, ki se midva med sabo zelo štekava, dopolnjujeva, ampak ni še zbral dosti jajc, da bi se prijavil. Ampak mislim, da jih zdaj bo. Lično. A je slučajno danes v publik? Ne, ni ga, ni ga. Vidno si pa, ker sem nekaj prijateljev povabil in prijateljc lepih tudi. Moralna podpora je kaj pomagala pred tremo? Ne, v bistvu sem bil še bolj nahajpan na začetku, ne? Ampak potem, ko priješ dol, ko to breme pade, ne, je pa toliko več vredno, kot te oni počakajo, ne, pa še hčirka je zraven, tako da. To je pa lepo, to je pa lepo. Ta staro uživi, pa se vidimo še na odrih. Srečno. Hvala, hvala. Živjo, Suvat, kako je šel danes ta prvi nastop? Zdravo, dobro je šel, bolje kot ova fasada, ko smo danes delali. A si uživo na odri ali si imel treme še mrviti? Ma ne, čisto je bilo dobro, samo malo sem bil utrujen od prejšnjega dela. Dobro, dobro. In boš še nadaljeval s komedijo, a misliš, da je to za enkrat to? Pa bom še videl, bom se odločil. Odvisno od honorarja. Upam, da agenti ne nategujejo več kot v gradbeništvu. Ne? Honorarji so neobstoječi tukaj, ja? Koliko cajta si se pripravljal na to? Si imel že kaj pred delavnicam spisan, ali si to v delavnicah naredil material? Delavnice sem naredil material. Super, super. In zdaj med korono si imel kaj cajta pisati, ali si skozi delo? Ne, skozi sem delal, zdaj je bila sezona fasad, na puno. Tako da sem delal skozi. Vsaka čas. Ful lep humor imaš, tudi to s familijo, ful lepo zapelaš noter, tako da veliko uspeha še naprej, pa uživi na odrih, pa tudi hvala. Če bojo gradbeni. Hvala vam, da sem vas nasmejal, to je važno. Publika je bila pa super odziv, hvala tudi tebi, seveda, srečno. Živjo, Tilen in Ajda, danes sta imela prvi nastop, kaki so kaj občutki? Hvala, ja, zdaj nasmejano, no. Prej je bilo malo nervoze. Zdaj me neče oči na zebe, kaj mresle. Pa ti, Ajda? Lepo, ne vem, veselo, da je konec, ali ne vem, tako. Bo ta še nadaljevala, zdaj je bil to vajen zadnji nastop? Jaz pomalim, da bom še, kaj pa sem. Ja, honorar smo že dobili, ne smo za drink danes, tako da nekaj je. In to bo tudi največji honorar v celem letu. A so bile cool delavnice, bi jih priporočali svojim prijateljem, prijateljcem, kakor bi šli v stand-up? Ja, itak, pa ne samo za stand-up, pač, tudi za druge stvari, ne vem, strah pred javnim nastopanjem zgubiti pač en tak cool način čez to, no.
je bilo vse, je tudi to, ja. The best, ja, najlepša hvala, uživita še naprej, super sta bila, veliko aplauzov, pa se vidimo na odrih, srečna. Hvala tudi tebi. Živo, Andrej, kaki so prvi vtisi po nastopu? Ja, živo, meni se zdi, da je bilo kar super, no, publika je bila ful odlična, ta Ajda pred mano je bila itak super, tako da je boljše ne mogel jemeti prej, tako da občutek je fajn, trema šla mimo, tako da je prav bomba. Ti, če se prav spomnim, si že enkrat prej nastopil, ni bil to tvoj prvi stand-up glih? Ja, ni lih prvi, enih 10-12 jih imam za sabo, jaz imam taka obdobja, ki me prime, pa me spusti, tako da malo nastopam, pa imam pauzo, pa pol me spet zagrabi, tako da se vračam k en komet. Odlično. So bile delavnice koristne zate, tudi ko si imaš malo odrskih izkušenj? Ja, so bile definitivno, tukaj pač kakorkoli stand-up je neki talenta, je pa zelo velik dela, je kar malo obrti in brez te obrti pač ne priješ delač in je škoda, tako kaj je težki rekel, ponavljati napake od drugih, če so se nekateri že naučili, tako da je pomagal definitivno, kako iskati material, kako ga spiliti, kako metati ven, pomaga, sigurno. Super, super. Boš še nadaljeval tokrat ali bo zdaj spet vzel eno pauzo? Ma, zaenkrat mini pauza, pa bomo pa videli, kako me spet zagrabi, ja, tako. Misliš, da bi te veščine, ki si jih dubil tekom delavnice, prav pršile tudi kakim tvojim kolegom? Sigurno je. Vsakmu, ki ga zanima ta delavnica oziroma stand-up, nej proba, sigurno je brez veze, kakor da sam neki poskuša, res nekateri živejo in bo hitrej prišel skozi marsikej. Čestitke še enkrat, odličen nastop, pa se vidimo na odrih, srečno. Hvala lepa, enako, se vidimo. Evo, živo Juri, to pa danes ni bil za tebe prvi nastop tukaj v Činčinu. Kakšen je bil danes nastop? Tako. Super, po pričakovanjih, na panče, ki sem jih hotel se zasmejal, tako da kar dobro. Cool. Si se dosti pripravil na teh delavnicah, bi želel še kako informacijo več? Več ali manj sem še prakso pa kilometrino, ker dejansko, če češ pač kot komik zrastet, moraš pač nastopati drugo, prvo klaso, da res dobiš tist v kri. Lično. Torej, boš delal naprej v stand-upu? Ja, definitivno. Ampak ti moraš še šole najprej zaključiti, ne? Tako da, če spočitnice zdaj kaj pisal? Imam že napisan, zdaj bom probil sam še spilt, tek danes 6-7 minut še malo dodelati, pa pa res začeti nove sprobavati. Odlično, najlepša hvala, Juri, pa uživi še naprej na odrih, srečno. Živo, Katarina, kako je bilo nastopa danes prvič tukaj v Činčinu? Trema je bila, trema. Ja, drugač pa super. Kako so ti bile pošeč delavnice? Misliš, da si se dosti pripravila na njih ali bi se lahko še malo več? Veš kaj, v bistvu mes je bila korona, ne? Tako da smo pol zgubili to rdečo nit, ne? In smo v bistvu zdaj le po koroni, to se prav brez predpriprav prišli, ne? Tako da to je bilo malo, ja. A si uživala drugač, boš še stopila na odre, a je to danes bil zadnji nastop? To bom pa še razmislila, ja. Drugač pa čestitke, super je bilo tudi lep ples, tako da upam, da bo še naprej se odležila kazga stand-upa. Fajn bot, a imaš še kako zadnjo besedo za gledalce, poslušalce? Veliki se smejte. Še hvala, Katarina. Čau. Hvala, dio. Živo, Alen, danes si prvič nastopil na odru. Kako ti je šlo, kaki so kje občutki? Jaz upam, da je bilo dobro. Občutki so nikakršni. Ne vem, približen, rečmo, da je bilo okej. Rečmo. Jaz so se smejali, dobil si aplauze, prav lušen material si spisal. Koliko cajta si rabil, da si naredil ta material? Že kaj prejemo ali si to na delavnicah sestavil? Dve tretjine je bilo na delavnicah, kakaj tretjina je bilo pa zdaj vmes. Čisto na vdih. Ena ura, no, pa je bilo narejen, približno. Hitro, hitro. Te korona, se pravi, ti je dala cajt, ne, to je bil ta pauza vmes. Si se kaj pripravil, kako si vadil material? Doma, v sobi, hodil gor pa dol, ko je en manijak. Tako nekako. A tudi ponovat to počneš? Ja, ampak zdaj sem imel v izgovor. Zdaj slišimo tle aplauze, vidiš, take se tudi ti imamo. Ta material, a boš še naprej delil zdaj kot komik, ali misliš, da je to za enkrat? Ne, jaz bi, bomo videli. Kako že rečejo, bo občinstvo povedalo. Odlično. Se pravi, delavnice so ti bile cool ali bi še kako dodatno informacijo rabil? Kak feeling imaš? Delavnice so bile ful cool, edino, kar je bilo tole zdalo vmes. To je ful je manjkal ta, mislim, po konc delavnicah sem bil pripravljen. Potem smo imeli koliko? 2 meseca pauze. In potem imaš premierni nastop. Dajmo reči, da to ni idealno. Ne? Ampak ja, lej, jebika, ja, tako je.
Še enkrat čestitke, Alen, pa veliko uspeha še na odrih, pa se vidimo, srečno. Okay, hvala, hvala. Evo, Jan, ti si tudi sodeloval pri eni izmed delavnic. Kakšni so ti bili današnji nastopi mlajših komikov in komičark? Ja, mislim, cool za prvič. To je un nastop, veš, ko misliš, da veš, kako bo. In je malo slabš, ampak si vesel, da si preživa. In bolj ali manj, pač, mislim, iskreno, jaz sem vedel približno, kakve fore lahko pričakujemo. Ne? Ampak vseeno je zelo lepo videti. Lej, so srečo jim naprej, če bojo delali, bo super. Je pa valjda, vsakega čaka še ful dela. Ne? Ampak preživeli so, kar je glavno. To. Morda kak na svet danes tukaj bojo dobili tudi posnetke, pogledali svoj material. Kak na svet za generiranje materijala vnaprej za njih? Naj hodijo po svetu z odprtimi očmi. Ful je nekih zgodb, ful je enih tematik, iz katerih se da črpati komedijo, pa jih mogoče niti ne vidiš na prvo žogo. Ne? Tako da, če bo imeli odprte oči in razvijali to neko komično žilico iz vsakdanjega življenja, potem se ni bat za material, ne? Ker material je povsod. Tako da, sam to. Najlepša hvala, Jan, pa se vidimo na odrih. Srečno. Se vidimo, hvala. Ciao.